iTime na NT konferenci, že četrto leto. Kaj je v bistvu letos novega, kako poteka druženje med poslovnimi idejami in tistimi, ki vanje verjamejo? Torej, iTime že letos tradicionalno na NT konferenci gosti prvi del tega intenzivnega mentorskega programa za podjetnike in podjetniške skupine iz panog Time. Letos sodeluje v programu 6 podjetniških skupin, ki iščejo poslovno mentorstvo, strateškega partnerja ali pa morda investicijo za razvoj svoje podjetniške ideje. Torej, ta dva dni na NT konferenci bo potekalo oziroma bo namenjenih predvsem mreženju in pa navodilom, kako izdelati učinkovito prezentacijo svoje podjetniške ideje in pa učinkovit executive summary, saj sta ravno ta dva elementa po naših izkušnjah ena taka šibka točka ali pa hilova tetiva podjetnikov. Naša ideja se imenuje IntelliDerm, mi jo označujemo kot sodoben pristop k dermatologiji. Z njo se lahko uporabnik slika določeno znamenje na svoji pač na telesu in mi potem ugotovimo, če je to potencialno rakasto ali ne. Ideja pa je ta, da bi skrajšali ta čas, ko ga ljudje rabijo, da pride tiste prve informacije, če je to nevarno ali ne. Kot vsi vemo, čakalne dobe so ogromne, moraš iti zdravniku, on te naroči potem pač zdravnikov eksperto in to se vse skupaj zavleče. Zakaj, če bi lahko to s tehniko rešili v enem dnevu? Lani septembra ali avgusta, konca avgusta, smo se nekako odločili, da bomo se udeležili Imagine Cupa, ne? Te pa smo se lotili enega hudega brainstorminga, smo ustvarili tim ljudi, s katerimi želimo sodelovati in potem smo se vprašali, kaj nas dansko zanima in kam bi delali. In smo imeli ogromno idej. Ena pa ideja je bila ta, da nas je zanimalo, ko ti pogledaš eno piko na sebi, znamenje, da te ponavadi tak čudno se obnaša, ker je bilo glih konc leta, ne? Mislim poletja. In te je zanimalo, če je to kaj problematično, ne? Če je težavno. Ne? Uporabljali smo oblak, Azure, not pa uporabljamo ene napredne algoritme za zaznavo in ovrednotenje znamenja. Potem smo uporabljali Windows Phone. Na Windows Phone poteka aplikacija za uporabnika, ki si on poslika, kot je Kristjan že razlagal, in pošlje potem v oblak za ovrednotenje. Ter imamo spletno storitev, ki lahko uporabnik tudi naloži sliko in imamo odzade še eno komunikacijsko storitev, ki ponuja dejansko komunikacijo med uporabnikom in dermatologom. Ko bodo podjetniki imeli izdelane ali pa imeli vsa potrebna navodila za izdelavo učinkovite predstavitve, se bodo lahko tudi kakovostno predstavili podjetnikom in pa investitorjem 6. junija v Ljubljani, ki pa predstavlja drugi del letošnjega pospeševalnika, torej tega mentorskega programa. Vi ste ideje že videli, v kakšni smeri se gibajo? Gre zgolj za informacijske rešitve ali tudi širše? Ideje so zelo pestre, ampak večina od njih temelji ali pa skupna točka je vseh neka informacijska komunikacijska tehnologija, so pa ideje že v prototipni ali pa celo v fazi prodaje, tako da podjetniki dejansko nimajo samo nekih proof of concept ali pa nekih idejnih nekih idej, kar naj je izredno pomembno in super, ampak so v bistvu že en korak naprej, kar pomeni, da je ideja pač že v neki fazi konkretizacije in samo iščejo prave korake, kako to spraviti na trg, kako monetizirati, kako zastaviti poslovni model in tako naprej. In to je v bistvu tista, tu pride ravno to, ti mentorski nasveti in pa sodelovanje z mentori do pravega pomena, ker pač že izkušene osebe lahko ravno v teh s temi nasveti dobro pomagajo. Ta naša ideja vsekakor zahteva veliko časa in energije, ki jo mi moramo kot študenti sami vložiti. Ne? Trenutno smo v fazi, da iščemo morebitnega investitorja. Na iTime smo tudi zato, da dobimo neka poznanstva, neko mreženje, neka to in mogoče koga navdušimo s tem, da bi z nami tudi poslovno sodeloval, da bi to razvili do točke, ko lahko pač gremo na trg s tem. Projekt smo razvili že dokaj daleč zaradi Imagine Cupa, manjka pa še predvsem veliko testiranja, ko pač moramo sodelovati z bolnišnicami, narediti testiranje, prilagoditi algoritme, da bo res tiste prave informacije prišle nazaj in to. In to pa še okvirna ocena, da bi rabljeno pol leta razvoja.
kaj mi hočemo narediti, tu dejansko klinične preizkuse, da uporabniku imamo eno varovalko in potrdilo, da dejansko naša storitev in naš sistem deluje. Enako vredno kot dermatolog. Kje pa najdete te mentorje, ki so pripravljeni pomagati? Odkot so? To so podjetniki, direktori, CTO-ji, CEO-ji uspešnih slovenskih startupov in pa IT podjetij. In pa skupni imenovalec vseh teh sodelujočih mentorjev je, da imajo že lastno podjetje in da so že na lastni koži občutili ali kakšne napake, ali pa da so že v okviru lastnega podjetja dali celoten ta proces od neke idejne faze pa do uspešne komercializacije. V Sloveniji obstaja kar nekaj programov, formalnih in neformalnih, ki pomagajo z zagonskimi subvencijami, angelskimi investicijami, ravno takšnim podjetjem in pač ravno za tudi medijsko podporo in pa z vključevanjem teh faktorjev in pa mentorje in predstavnikov teh organizacij v sam iTime pač povečamo možnost, da se pač ta kemija, ta meč zgodi.